dan? Oglasila sem se pri vas, ker se mi zdi, da rabim nekoga, da bi mi pomagal v situaciji, v kateri sem se znašla. Pred kakšnim mesecem in pol se mi je zgodilo nekaj, kar me kar še obremenjuje. Naredila sem nekaj, kar nikoli ne bi mislila, da lahko jaz naredim. In praktično sem si skušala to razložiti, kaj pa kako, racionalizirati malo. Vendar me to res obremenjuje v mojem vsakdanjem življenju. Me zanima, kaj je to, kar ste opazila pri sebi, pa pravite, da vas obremenjuje. Moj oče je nekaj let v domu za ostarele. Redno ga obiskujem in ko je šel v dom, je šel v bistvu zaradi tega, ker je fizično opešal, ima 92 let. In jaz in sestra sva v glavnem razmišljali, da je fizična obnemoglost tista, ki je glavni razlog. Potem se je pokazalo, da pravzaprav je tudi njegov ni čisto, kot bi moral biti. Jaz sem po poklicu zdravnica, zato se mi je zdelo, da imam veliko strokovnega znanja in da bom dosti lažje se nekako s tem spoprijemala, razumela, obvladovala to spreminjajoče stanje. Pa sem se pred tem mesecem in pol srečala s eno situacijo, ki me je v bistvu zelo pretresla. Oče je tudi upokojeni zdravnik in ne vem, imela sva na enem mojem obisku nek tak razgovor, se ne spomnim točno več zdaj, kaj nekaj v zvezi z eno medicinsko temo ali kaj naj vzame za vročino ali kaj takega. Nekaj, kar kot zdravnik veš, kar imaš v podzavesti, nikoli ne pozabiš, ena taka stvar je bila in on ni vedel. Ste opazila, da ni? In sem poskušala razložiti in potem to, kar me je pa res rekla šokiralo o sami sebi, je pa to, da sem mu zabrusila, pa sej ne moreš biti toliko neumen, da tega ne veš. In ne moram verjeti, da sem to naredila. In potem sem ga videla tam na postelji tistega ubogega starčka, skrušenega, nič ni odreagiral, ni po njegovem se zjezil name, kako govorim, ampak v bistvu je gledal tla in je bil res bogi. In sem skušala to popraviti, seveda ne moreš popraviti, kar rečeš. Ampak, no in potem sem pač nekako normalno zaključila ta obisk in šla, ampak se s tem ukvarjam, kako z vsem, kar vem, tako se mi je zdelo, kako lahko kaj takega rečem. Zdi se mi, da sem delala vse v moji najboljši moči, tako da bi ohranila tega človeka, ki je bil, ki je moj oče. V kakšnem smislu, da bi ga ohranila? Nekako se mi je zdelo, ja, mislim, če imaš nekoč eno tako utrjeno, zacementirano znanje, osebnost, moj oče ni kakšna nežna oseba, nikoli bil, pa tudi zdaj še zelo tolče vam ta njegova ostra odločnost in tako. In sem pričakujem, da je to. To je moj oče. Da bo vedno tako. On me je naučil večino tega, kar znam, ker delava v isti stroki, on je delal, jaz zdaj delam. In mi je to padlo zelo težko in zdaj se s tem obremenjujem, mislim, kako lahko, to nisem jaz imam empatijo, jaz vendar rada delam s starimi ljudmi in zdaj me skrbi, kaj, rada bi razumela, zakaj sem to naredila, kako je to možno, ker kaj pa če bom naslednjič spet, pa v bistvu jaz delam vsak dan z ljudmi, ki seveda se ne obnašajo tako, kot bi jaz rada. Po drugi strani doma se ne moram o tem pogovoriti. S kom doma?
Recimo z možem, z sinom, z hčerko. Sin pa hči živijo še z vami? Živite v skupnem gospodinstvu? Sin živi z nami, hčerka pa že dolgo časa živi drugje, pa se pač slišimo po Skypeu in tako. Ampak saj sin je rekel, joj, bogi deda, ampak mož pa prav, pa daj no, sej star, sej bo pozabil, to pa res nič tazga ni. Ampak jaz ne bom pozabila. Vi dajete temu en tak pomen, da v bistvu vi zase si ne želite, da bi funkcionirala skozi neko, kaj je to, nestrpnost, s čim svojim ste se srečala? Ja, takrat sem bila nedvomno nestrpna. Sej sem si potem skušala razložiti, pa ja, v redu, utrujenost, preutrujenost, družina, služba, firma, ampak ne, to ni to. Jaz o sebi pričakujem in imam mnenje, da pač te moje osnovne poteze, to, da nekoga razumem, da se lahko živim in da si pač res ne dovolim, da kaj takega naredim, ker to ni to. Ko ste prihajala k meni in ste rekla, grem na en pogovor ob nekomu, v nek tretji neutralni osebi se pogovoriti o sebi, verjetno v svojem soočanju z očetovo boleznijo, če prav razumem. Ja. Gre za ta proces soočanja z njegovo boleznijo oziroma svojo vlogo ob tem, ko oče postaje vedno bolj obnemogel. In ko ste prihajala z namenom, da se o tem pogovoriva, kakšne pričakovanja imate, s čim bi vi rada odšla od tu? Kaj bi rada zase dosegla ob meni? Rada bi razumela, zakaj sem to naredila, pa kaj sploh hočem s tem, kaj. Mislim, če bi mi nekdo o tem pripovedoval, bi se pa prvo vprašala, pa čakaj, a si resen, kako lahko na eno staro bitje se zjeziš, ker mislim, kaj pa imaš od tega, se od tega nimaš nič. Kaj bi pa vi imela od tega, če bi vedela, zakaj ste to naredila? Nekako se mi zdi, da potem ne bom več. Se pravi, razumem zdaj, veste, kaj vas slišim zdaj, da v bistvu vi bi želela sama s seboj biti v redu, ob tem, ko stojite ob strani očetu, ki se srečuje z očitno spremembami v svojem zdravju, pravite fizičnem in sicer duševnem. Ja, to je demenca neke vrste, mislim, je zagotovo demenca, to vem, ni Alzheimer, ampak pač napreduje in rada bi razumela, kako se prilagajam na te spremembe. Kako se prilagajam na te spremembe in zakaj? Nekako sem si skušala razlagati, da v bistvu je to moje prilagajanje bilo v tem primeru malo slabše. Če me je nekaj tako razjezilo, ker vem, tako ko se lahko odmaknem, vem, da pač ni nobene koristi od tega. Razen, da se jaz izjemno slabo počutila in ne morem delati normalno. Mislim, da je to tema, ja, da v bistvu se pogovarjamo okrog tega, kakšne pričakovanja imate vi do sebe kot hčere, odrasle hčere v odnosu do očeta, ki se srečuje z demenco, staranjem, pešanjem. Ja, tako sem se zelo spraševala, zakaj me ta dogodek pa vse to dogajanje, zakaj me to obremenjuje. In sem v bistvu ob teh razgovorih sama s seboj ugotovila, da pravzaprav najbrž si jaz želim doseči nekaj, kar ni mogoče. Da ohranim tistega očeta, ki ga jaz poznam, da se mi ne spreminja, da mi ga bolezen ne ugrabi. To bi si želeli. Ja. To bi si želeli za svoje ljube, drage, da bi bili zdravi, da bi bili v kondiciji. To bi si želeli. Tako. Koliko pa to zdaj recimo ovira, če si mi to želimo v situaciji, ko to več ni možno? Ja, ne vem. Pa mogoče je ovira, ampak veste, jaz imam moj moto vedno tisto, nikoli ni nemogoče saj nekaj narediti. Se pravi, zdaj vas se zopet slišim, da pravzaprav govorite o sebi. Očeta spremeniti ne boste mogla, lahko pa upravljate z nekimi okoliščinami, v katerih oče
se sooča s svojimi spremembami in te okoliščine tudi vplivajo na to, kako morda on uspe ohranjati neko kondicijo, fizično, psihično in tako naprej. Ne? Je pa človeško, da nam ni to preprost proces. Spremljati starše, ko v bistvu se srečujejo s svojim procesom, pravzaprav tako degeneracije, kot na nek način tudi odhajanja. Mi pa z njimi, ob njih, s svojim procesom sprejemanja njihovega procesa degeneracije in procesa odhajanja. Ko mi takole rečete, mi je pravzaprav jasno in razumem in bi rekla, ja, se strinjam, samo v praksi, pa pravzaprav vedno znova tako vidim zdaj, ne, ko premišljam, da vedno znova skušam dobiti in potegniti ven tistega gospoda, tistega očeta, ki je ustrezal temu, kar je meni pomenil moj oče. In kaj vam pomeni vaš odnos z očetom? Kaj vam je oče pomenil? Tako kot sem rekla, ne, pač splet okoliščin, delam v isti panogi, kot je on. Torej nek zgled tudi v profesionalnem smislu. To je res pomemben odnos za vas, ne samo kot oče, tudi kot učitelj v profesionalnem smislu. Moram reči, da tukaj vem, da je bila zagotovo zelo pomembna vloga. Ampak po eni strani pa kot oče, jaz pa njegova hči, sva imela pa ne tako idealen odnos, zato me mogoče to tudi čudi. Jaz nisem bila nikoli priljubljena hčerka, ta priljubljena. Vi se niste počutila, da bi bila v njegovih očeh priljubljena hčerka? Jaz sem bila o tem prepričana, pa še zdaj sem. Ampak pač splet okoliščin, moja sestra tudi ne živi tukaj, tako da jaz sem tista, ki je ostala z njim. Vi ste dejansko v stiku z njim tu fizično? Ja, kaj čemo. In tako kaj meni pomeni, ste rekla oče, ne? Kaj zame pomeni moj odnos z očetom. Kaj vi pridobivate, kaj je tisto, kar ste vi živela in želite živeti še naprej skozi ta odnos, kateri del sebe? Mogoče kljub vsemu neko gotovost, občutek, da imam nekje mogoče še neko oslombo, eno zatočišče. Bi rekla, da je to sicer nek moto vajinega odnosa skozi življenje, neka podpora, ali kako zatočišče, podpora, varnost, kaj je to? Neka prisotnost? Bolj prisotnost in varnost. Podpora pravzaprav ne. Jaz pač razmišljam, da sva si karakterno izjemno podobna in sva zato velikokrat prišla v konflikt. Z mojo sestro nikoli ni bil v konfliktih. Ampak nek občutek varnosti. Na splošno se mi zdi, da je ta občutek varnosti zame v življenju ena najpomembnejših stvari. Kaj pa za očeta? Oče v bistvu se skozi svoj proces degeneracije in v bistvu demence, pacienti z diagnozo demence se zelo srečujejo z pomanjkljivim občutkom varnosti. Ker stvari, ki so jih do zdaj nekako obvladovali, naenkrat se v svojem svetu čisto zares več ne znajdejo. Se pravi, to je en vajin potencial, ta zasledovanje neke varnosti, nekega skupnega prostora. Tu v bistvu je vaša zelo pomembna vloga zdaj. Ja, tako, ko to razmišljam, to nikoli nisem pomislila. V resnici je res, in iz tega stališča se mi zdi še toliko bolj grozno, ker sem taj spat moj zadnjič, pač res ni bil v smislu vzdrževanja varnosti. A veste, kako se jaz razlagam? Tako da v bistvu dejansko vi niste na nek način se še prav zares udomačila s tem dejstvom, da oče čist zares se tako zelo spreminja in v bistvu v teh letih, pri teh diagnozah pravzaprav so te spremembe včasih iz dneva v dan, iz tedna v teden, ne?
zelo opazne. Kako ste s tem? Ja, najbrž je res to. Saj to je ravno to, ne? Ko se ti zdi, da zato, ker veš, ker strokovno veš, da res razumeš. In tudi to sem že v tem času, najbrž je bil to tudi en del tega, zakaj sem rekla, da se grem z nekom pogovoriti, ker sem ugotavljala, da vse vem, ampak najbrž ni res, da razumem in da sem si udomačena z realnostjo, z tem, da se spreminja in da jaz sem lahko samo zraven, poskušam sprejeti to spremembo, ampak jaz si s tem res še nisem okej. Na vsak način v bistvu hočem to osebo, ki je bila. Torej je pomembno, kako ste zraven, s čim svojim ste zraven. Razumsko vas slišim, da nekako povsem pričakujete, da bodo spremembe lahko zelo hitre, tudi zelo velike, da pa v bistvu notranje pa v bistvu ste rekla prej neka negotovost, s čim svojim se srečujete, ko vidite očeta, da se tako hitro spreminja na slabše? V bistvu s tem, da nisem dosti naredila, da nekako ne zmorem jaz nekaj narediti, da se to ne bi dogajalo. To pričakujete od sebe kot zdravnika? Pričakujem kot oboje, kot zdravnika pa tega pač neko hecno zaobljubo ali nekaj takega sem po moje še kot zelo majhna deklica naredila, sprejela, da bom vedno in povsod pomagala in jaz pač imam zelo rada stare ljudi. Celo moje življenje otroško sem odraščala z nono. Starša sta bila oba zdravnika in jih je bilo bolj malo doma. In pač moja nona je imela to premiso, dejno, vedno se da nekaj narediti, nikoli ni prepozno, vedno je možno še nekaj. Torej, meni se zdi razmišljanje vaše none in ta premisa mi je blizu. Se pravi, oče potrebuje varnost, gotovost pri soočanju z vsemi spremembami v svojem življenju, enako vi. Se pravi, kaj je v vaši moči, ker celo življenje ste na nek način eno zaslombeno varnost, sta si pa nudila v enem odnosu. In to se zdaj spreminja. Tudi razmerje tega, kaj kdo vlaga v odnos, se spreminja. Se pravi, to je to, kar vi zasledujete, eno varnost, eno zaslombo. In kaj je to, kar vi lahko date v ta odnos in to poimenujete varnost? Ja, to se mi zdi krasno, kar ste mi rekla, ker sploh nisem razmišljala iz tega pogleda. Vedno sem vedela to, zame varnost, nikoli pa nisem razmišljala, da pravzaprav tudi jaz sem ena pomembna varnost za najin odnos, za njega. In nekako če pogledam iz te strani, če tako razmišljam, potem pravzaprav je varnost sprejemanje in to, da pridem, da se pogovarjam in tudi pač, mogoče res z tega stališča mi je tudi veliko lažje sprejeti ta moj izpad, ker pač tudi se zgodi, da imaš da nisi pripravljen, da pričakuješ nekaj, kar ni več realno. Ampak to mogoče res ne poruši vsega tega, kar si. Tako, ko vas poslušam, se mi zdi, da mogoče največ dela z mojimi pričakovanji, kaj bom. Jaz mislim, da v bistvu oče se srečuje s povsem novimi okoliščinami in v bistvu z veliko notranje negotovosti. Ja. Vi pa tudi. In v bistvu prav to, ena podpora na varnost, eno zatočišče, pa je to, kar vidva drugemu celo življenje že dajeta. S tem, da oče vam je bil poleg ostalega tudi velik profesionalni vzor. Zdaj je v bistvu bogat je bil ta odnos in je še vedno bogat, s tem, da v tem smislu oče, pravite, velik zgled vam bil, torej vi ste se od njega veliko učila. Česa ste se naučila? Kaj je to, kar je vajna vzajemnost in izmenjava? Ker
tokrat ste morda vi na potezi, da nekaj drugega vlagate v ta odnos in na nek način poskrbite za ta pretok tega, kar je vedno med vama bilo. Morda je oče bolj dajal neko razumevanje, neko znanje. Kaj je tisto, kar ste vedno zelo cenili, v bistvu, kar je nekako ste ob očetu pridobivali zase? To poštenost do sebe in do drugih, kakšen človek si, kakšen odnos imaš, da narediš vedno res najboljš v enih določenih okoliščinah. To vas je zdaj slišim, da zdaj vi počnete. V enem trenutku nemoči, ste bila nestrpna, ste nekaj zabrusla in takrat niste imela enega dobrega občutka, da dobro upravljate sama s sabo in to je odgovornost, da v bistvu gledate zdaj pravzaprav, kaj vi in iščete, kaj vi zase potrebujete, da bi se zares dobro počutila in stabilno počutila ob teh stalnih spremembah, ko pridete na obisk k očetu, ko pravzaprav ne veste, kaj vas čaka, ko pridete. Ali boste lahko se pogovarjali o tistem z njim, o čemer ste vi imeli idejo, da bi se še lahko pogovarjala? Ja, tudi to mi je novo, ne? Ko ste rekla, da prej sem se jaz učila, je bil on tist, ki je dajal znanje oziroma nekako usmerjal v tem odnosu. Mislim, da imam veliko težav s tem, da bi jaz sebe sprejela kot nekoga, ki lahko vodi oziroma ki pa je zdaj tist nekako vodilni v enem medsebojnem odnosu, a ne z očetom. A niste vedno vodilna vi v svojih odnosih zase? Ne vem, najbrž res, ampak tle pri njemu se res nisem nikoli tako počutila, ker je bil taka strašna avtoriteta in prav avtokrat. Aha, kdo pa ste vi? Kdo ste vi in kaj je tisto, kar vi želite vnašati v odnos, ki je vam pomemben? Ja, v en odnos, pač vzamem ta en odnos z očetom, kaj bi želela vnesti, da je pač ne glede na to, kakšen, kako, kaj je, da je to še zmeraj moj oče, ki je zame ljub, ga imam rada in ja, v bistvu sem vedno lahko tu za njega, kadar me potrebuje. Ste lahko ali želite? Želim biti, ja. S čim želite biti? Oče bo, ko pride do naslednjič, morda nekoliko drugačen. Ja, v bistvu z moje strani je zagotovo želja, da poskušam razumeti, kje sva danes, kako bi se pa danes pogovarjala, tudi če me ne bi poznal, da mu skušam se približati, povedati, kdo sem. Se pravi, s tem, da naredim en ljubeč, varen odnos v bistvu. Ja. Kaj vi s tem zase pridobivate? Kaj je to, kar vi s tem pridobivate? Ja, to je to, kar jaz razumem, da se dogaja med očetom in hčerjo oziroma v družini. Zase pridobim s tem gotovost, da živim to, kar mislim, da je osnova najnega odnosa. To, da nimam tega groznega občutka, kot je bil zdaj ta mesec in pol. Se pravi, živim. Živite ta odnos in imate svoj odnos hčere ob očetu. Ki se bo najbrž kar spreminjal, ne? Sem prepričana. Mislim, jaz lahko to rečem, no, morda vi tudi veste ali kakorkoli, ali pa ljudje povejo, res je težko sprejeti in težko razumeti in rabiš čas in veš in si prepričan, da veš in ne veš. Moja mama je 3 leta na oddelku za dementne, tudi jo imam v domu. In je res to, kar pravite, spremembe so tako hitre, da pravzaprav nikoli nisem zares pripravljena na to, kaj bo, ko pridem. Kaj bo drugače od prejšnjikrat, ne? Ampak nekaj sem gotova, da želim priti in da želim tam biti. Ob čimerkoli se mama srečuje, je to moja mama. In želim preživeti tisti čas, ki nama je dan,
v upanju, da lahko en kanček tiste varnosti predstavljam v njenem življenju sprememb, v drugem okolju, ob drugih ljudeh. Jaz sem konstanta od nekoč. Jaz sem tista od nekoč, ne? Aha, in ja, hvala, res to je pa v bistvu nekaj, kar mi je tako, kar je zapisati tle zadaj spomin. V bistvu, da sem konstanta od nekoč. Tudi, ko nisem jaz, ko sem kdo ve katera oseba, ampak jaz sem... V njegovih očeh, v njegovih očeh sem osnova in sem konstanta in nekaj, kar je, ja. On bo morda pozabil, on morda vas nekoč ne bo več prepoznal. Ja, tudi zdaj nisem več zmeraj prepričana, da točno ve, kdo sem, ampak to mi ni motilo, ampak nekako nisem, res hvala, nisem razmišljala o tem, da pravzaprav jaz sem tista varnost tudi v najnem odnosu za njega. Ne. Vedno sem verjetno iz stališča hčere iskala, titrirala, gledala, kje je ta varnost še za mene. Tako, ja. Ja, izredno pomembno je, ko se soočamo z nekimi okoliščinami, ki niso ugodne, da se zavedamo, da v bistvu nas ne določate okoliščine, da se pa zelo določamo sami s svojim odnosom do teh okoliščin. In ker so to izzivi, je pomembno, kako tešite sicer, kako skrbite za sebe, kako tešite svoje potrebe sicer v svojem življenjskem kontekstu. Tako da ni izguba časa, da pogledava, kje so vaši stebri opolnomočenja, kako je, recimo, koliko uspete ljubeče poskrbeti za sebe in dobiti to varnost, gotovost, ki jo v bistvu potrebujete zase, ki jo tudi vnašate potem naprej, ko pridete k svojemu očetu, a ne? Kako poskrbite zanjo, koliko jo uspete pridobivati v partnerskem odnosu, v vaši družini, v vašem poklicu, v vaše zasebnosti. A bi spregovorili malček o tem, v kakšni meri bi se rekla, da je morda, ne vem, vaš prosti čas, vaši hobiji, nekaj, kar vi delate za svoje zadovoljstvo, v kakšni meri od 1 do 10, če bi numerično poskušali prikazati, je to področje vir zadovoljstva za vas? Naprimer v zadnjih 3 mesecih. V zadnjih 3 mesecih je prosti čas po kvaliteti vir zadovoljstva še vedno 8 do 9, vendar po količini, a ne, koliko si ga pa vzamem, je pa tam neka 1, 2. Aha, pa če poskušate to združiti, ker dejstvo je, da na spominih ne moremo, zgolj spomini težko tešimo, v bistvu, poskrbimo zase. Ja, potem ne pridem več kot čez 3. Aha. Ja, imate, kaj je vam sicer v veselju? Kaj je veselje? Narava, hoja, bivanje v naravi, glasba, v veliki meri, ja, prebiti čas z otroci, s prijatelji. Tukaj je deficit ogromen. Kaj pa tako zavzema to polje prostega časa? Je to ta družinski kontekst, je to službeni kontekst? Mislim, da je službeni kontekst. Kako bi ocenila, da je 1 do 10 svoje službeni zadovoljstvo? A je zadovoljstvo ja, s tem? V kolikšni meri v bistvu bi rekla, da je to vir vašega zadovoljstva, vaše delo? Aha, delo. Je v veliki meri vir zadovoljstva, ne vem, vsaj 5, ampak če mi zavzame ves čas za vse drugo, pa ni. Aha. In to se zdaj dogaja. Kakšno delo delate? Zdravnica sem, delam v ambulanti z ljudmi. Imate zasebno prakso? Ja, delam kot zasebnik in v bistvu ni težava to delo z ljudmi. To bi zbrala še enkrat, čeprav sem na koncu kariere še enkrat bi šla isto, ampak težava je v bistvu samo podjetje in vodenje in težave, ki so zavzamejo velik del mojega časa. Aha, koliko let delovnih imate še pred seboj? Ja, zelo različno, tako kot sem se jaz odločila, verjetno enih 5, 4. Še kakšne 5-4 leta. Kaj pa področje partnerstva, v kolikšni meri je to vir zadovoljstva? Ja, to pa žal ni vir zadovoljstva. Ni vir zadovoljstva, težko bi rekla, mogoče 1, 2. To je kar problem. Niste ravno najbolj usklajeni? Ne.
Ne, tako se mi zdi, da se zelo vedno bolj razhajava na tem področju. Na katerem področju? Partnerstva. Neke povezanosti. Povezanosti. Neke bližine. Ja. Nekako to moje, kako bi rekla, dodeljevanje časa ostalim stvarem je hud problem. Vsaj tako je ubesedeno v partnerstvu. Jaz mislim, da je težava v partnerstvu drugje, spet v sigurnosti, v zanesljivosti, v zaupanju. Ampak ja, moj partner, moj mož, sem poročena že 36 let po mojem. Moj mož mi zelo, zelo očita to, koliko časa porabim v službi. Vas pogreša v bistvu, ali kako? Bi se želel več časa z vami preživeti? To zelo težko verjamem. Mogoče me pogreša najbrž, ne vem. Ampak to zelo težko verjamem, ker takrat, ko sem doma, pa ni nič podobno temu, kar bi človek delal, če pogreša drugega. Prepir, nestrpnost in tako. Tudi dobila sem velikrat očitano to, da grem k očetu. Zelo velikrat mi to očetu. A spet greš k njemu. A spet. Kako pogosto pa ste pri očetu? V tistem času, ko je... Ko ni bilo korone, ne? Ja, ampak v bistvu ja, v prejšnjem času sem bila po enih 2 epizodah težje bolezni, sem poskusila iti vsak dan. Ali pa saj 4-krat v tednu, pa 1-krat v vikendu. In nekako jaz sem vedela, da grem zaradi sebe. Jaz sem hotela tja. Medtem ko mož je pa to videl kot obremenjevanje mene. Zakaj se obremenjuješ s tem? Se v domu, se tam skrbijo za njega. Pač nima te empatične note v sebi, da bi razumel, da to delam zase. Odnos z sinom in hčerko nekako je vir zadovoljstva. Ja. No, zdaj v bistvu po eni strani ena rdeča nit tega najnega pogovora je v bistvu ta občutek varnosti, stabilnosti. In zdaj tukaj je pravzaprav oče, ki je v akutni fazi oziroma v nekem obdobju hitrih sprememb povezanih na njegovo bolezen, staranje. Potem je pa tukaj nekje obetajo se spremembe tudi na vašem poslovnem področju, ko boste prestopili v pokoj, ne? In če greste malo gor višje, na Luno mogoče, pa poskušate z Lune dol pogledati sebe v svojem življenjskem kontekstu, kako gospodarite svojo potrebo po varnosti? Bolj slabo, ker tiste stvari, ki se spreminjajo, nekako še malo skrbim, zdaj, ko ste tako rekla, sem šla na Luno, pa gledam dol. Se pravi, na nek način skrbim za ta odnos in varnost v odnosu z očetom. Pa za službo, vendar to nekako ima verjetno en prerazlej trajanja. Medtem ko za ta odnos z partnerjem, ki bo pa najbrž šel dalje, pa jih ne skrbim, če tako pogledam preveč. Kateri pa je vaš najpomembnejši odnos zdaj v vašem življenjskem kontekstu? Otroci. Na to bi bil pa soprog. Otroci so odrasli. Na nek način vaša vloga matere ob otrocih je specifična zdaj, ima drug karakter, kot ko vas potrebuje v teku odraščanja. Pravzaprav vaš najpomembnejši odnos, gledano z vidika vašega konteksta, je partnerski odnos. Najbrž, ja. Tako zelo težko to rečem, ampak verjetno je. Ja, težko rečete, ker je v bistvu ni ravno vir zadovoljstva in zgleda, da tukaj zadaj se zavedate, da je neka vaša dilema, ko pogledate tudi v bodoče, ne? Ja. Če pogledam dol z Lune, je to res to, ne? Tisto, kar bi nekako tako se mi zdaj odprlo, da to, v kar bi morala največ vlagati, pa bi mogla graditi, ker s tem bom ostala potem dalje, verjetno. Ja, zato najmanj skrbim in sem najmanj zadovoljna in imam najmanj varnosti. Prej ste se vprašala, s kakšnim namenom oziroma v kakšni funkciji je bila ta vaša nestrpnost ob očetu.
Tudi, če se zdaj vprašate, v kakšni funkciji je to vaše izogibanje soočanju pravzaprav samo seboj ob partnerju, čemu to služi, tudi to je neko namensko vedenje. V tem trenutku verjetno ne veste, kaj bi naredila z tem in kako bi bilo kos, kako bi se približala. Rekla ste, po eni strani si želi, če si želi več moje prisotnosti, pa jo ne vidim, da bi to željo pokazal, ko pridem domov, ne? To je pa res, ja. Se pravi, tako da jaz se umikam, ker se umikate. Umikam, odhajam. V bistvu niste čisto razčistila sama sebi, kaj hočete v tem odnosu. Definitivno, tako bi rekla, en prijatelj, glasbenik, ima en tak dober izraz, bi ne bi. Bi ne bi. No, torej, ta vaš bi ne bi zagotovo, kot očitno traja že nekaj časa, je pa to vaš najpomembnejši odnos v tem obdobju življenja, je nek izvor negotovosti v vašem življenju. Se pravi, tu niste še poskrbela, da bi imela nek občutek stabilnosti, varnosti, zatočišča, glede lastnega zavedanja, kaj pravzaprav so vaše pričakovanja vezana na ta odnos. Tako da, za eno prvo srečanje, morda, se mi zdi pomembno samo nekje zabeležiti, zapomniti si, da v bistvu tukaj za nek vaš občutek gospodarjenja s svojim življenjem je neka vaša delovna točka, je nekaj, k čemur bi se bilo smiselno posvečati, ker po eni strani, ko iščete ravnovesje v svojem življenju in ko ste pogledali nekak svoj življenjski kontekst, svoje vloge, torej vlogo partnerke, vlogo zdravnice, vlogo hčere, vlogo mame in tako naprej, prijateljice tudi, imamo en občutek, kot da imate občutek, da ta očetova bolezen zdaj terja od vas, da se odrekate ostalim vlogam ali kako? Mogoče, jaz nekako ne razumem tega, nikoli nisem tega tako začutila, ampak časovno kdaj lahko. Priznam pa, da se soočam včasih s strahom, kaj če se meni to zgodi. Demenca. Ja, s tem se pa. Mislim, da največja preventiva je to, da danes, zdaj, v svojem življenjskem kontekstu uravnovešene živimo v svojem življenju. Ja, mogoče. Da ne gremo preko nekih realnih možnosti našega delovanja. Da ne pričakujemo od sebe nemogoče. Ja. Pač pa mogoče. Da pričakujemo od sebe, v vašem primeru sem slišala, da ste nekako sprejela to, da v vaši moči je nuditi, biti, živeti to varnost še naprej v tem odnosu ob očetu. S tem, da kot mož reče, da morda preveč se angažirate ob očetu, kako vi vidite to? Nekako vem iz pač teh odnosov naših družinskih z taščo in tastom. Razumem, da ima on drugačen odnos do svojih staršev, niso tako povezani. To lahko razumem in pač še vedno pa pričakujem od njega, da bo razumel, da jaz to delam zase, kako jaz gledam. Tako da morda sem že premišljala, da je to izraz tega, da bi on želel več časa zase. Veste, se nisem mislila toliko, ko sem to nekako v to smer šla, nisem hotela začeti debato o tem, kaj mož in kako on in tako, pač pa kako vi presojate, koliko je vaš angažma vezan na očeta v en realen kontekst postavljen, v realen kontekst možnosti vašega delovanja. Ja, mislim, da mogoče je res možno več časa
posvetiti tudi v ostalim odnosom tega, ki sem ga namenjala, mogoče mojemu odnosu z očetom. Tako zdaj razmišljam in zaradi tega imam še vedno jaz dober občutek in vem, da še vedno lahko delujem v tem smislu, da pravzaprav predstavljam tisto varnost za očeta in ohranjam moj odnos z njim tak, da sem jaz še zmeraj mirna s tem in okej. Dejansko je tudi ta čas, količina časa, ki ga razporedim na različne dele svojega življenja, pač otroci, služba, mož, oče, še kaj drugega, je ena točka za delo pri meni. Veste, kje vidim to možnost? To možnost vidim v tem, da ko mi postavimo realna pričakovanja, torej ne ohraniti očeta pri nečem, kar zanj več ni realno možno, pač pa ohraniti sebe v tem duhu varnosti, ki jo vnašamo v odnos. Potem v bistvu se nehamo ukvarjati z vztrajanjem pri nekih stvarih, ki niso nemogoče in nehamo izgubljati čas v tem angažmaju, pač pa v bistvu res zavestno prisotno prinašamo to varnost, to kontinuiteto, te spomine od nekoč. In seveda boste urejala, komunicirala z zdravstveno službo v zavodu, s svojim znanjem toliko bolj znala neke stvari predstaviti. Temu se ne boste nikoli odrekla, kot se ne boste nikoli odrekla tej vsebini varnosti, ki jo prinašate v odnos z očetom. Ja, res hvala. To je nekaj, kar kamen mi je padel od srca, tako ko ste to izpostavila, pa razumem zdaj to vlogo in to moje delovanje, ta izbruh, pač res iz drugega konteksta in sem mirna s tem. Mi je dobro. Je to, kar odnašate danes s seboj, ko odhajate? Ja. Kako ste s tem? Zelo v redu, malo manj v redu s tisto drugo stvarjo, ker v bistvu na en način sem podzavestno že ves čas sama razmišljala, da je mogoče to ukvarjanje z očetom tudi ena taka dobra krinka, izgovor za to, da tisto odnos, za katerega vem, da ni dober, ta moj partnerski, da ga porinem malo nazaj, ker zdaj pač ni čas za to. In vem, da je tudi pomembno, da se ukvarjam s varnostjo tam, ker varnost je očitno zame pač tista ta glavna zadeva. Občutek nadzora, občutek, da ste vi gospodar, kot hči, kot partnerka svojega življenja. In še nekaj je, kar mislim, da imate zdaj izkušnjo tu, da pravzaprav danes ste tu izkusila, nič se ni spremenilo z očetom, je tako. Oče je tak, je. To, kar vidim, je, da ste vi spremenila svoj odnos do sebe, svoje pričakovanje do sebe v tej vlogi hčere. Svoj odnos do očeta ste spremenila. In to je v bistvu vaša izkušnja, s katero lahko odidete danes tudi z zavedanjem, da lahko in imate še manevrirni prostor tudi glede ozaveščanja svojega odnosa do partnerja. In da je tu en velik vaš potencial. Velik prostor za delovanje in tako. Tisto, kar je meni pomembno, da vem, tako kot sem vam rekla, vedno se da še nekaj narediti, nikoli. Kot pravi vaša nona. Kot je rekla nona, ja. Pri sebi vedno imamo to možnost. Dobro. Torej, ko boste želela, vedno bo dobrodošla. Hvala lepa. Srečno želim vam, očetu, celi družini. Hvala.